Zaustavljeni pogled. Pogled. Likovne besede iz Koroške galerije. Pozdravljeni. V tej oddaji se bomo posvetili nizozemskemu grafiku, ki je v drugi polovici preteklega stoletja svojo naklonjenostjo Koroški galeriji in mestu Slovengradcu bistveno prispeval k mednarodni uveljavitvi naše galerije. To je bil Ton Wegner. Bil je 6 let mlajši od Karla Pečka, slikarja in dolgoletnega ravnatelja galerije, s katerim je skozi leta sodelovanja stkal pristno prijateljstvo. V intervjuju leta 2006 je Pečko pojasnil, po kakšni poti je Ton Wegner sredi prejšnjega stoletja prišel takratno Jugoslavijo in kakšen pomen je imel ta prihod za samega umetnika. Pečko je povedal sledeče. Nizozemski grafik in slikar je prišel v Jugoslavijo kot član mednarodne brigade Roze Luxemburg, ki je v Zagrebu gradila Savski nasip. Ko je predtem v Rotterdamu končal likovno akademijo, ni mogel dobiti redne zaposlitve. V depresiji, brez upa je celo razmišljal o slovesu od umetniškega poslanstva. S posredovanjem Jožeta Hudečka je potem ostal razstavljati v Ljubljani, od tam pa je prišla razstava tudi v Slovengradec. Očitno je bil zelo sprejemljiv za ljubitelje likovne umetnosti, saj so bila njegova dela razprodana. S takšnim ugodnim odzivom in odlično kritiko je bil sprejet tudi doma in dobil profesorsko mesto. Za nas je bila Wegnerjeva zgodba pomembna še zaradi druge razsežnosti. Bila je potrditev, kako smo tudi v naši galeriji toliko v avantgardi tistega časa, da je razstavljati pri nas pomenilo posebno priznanje. No in tako lahko rečemo, da je glede na kasnejši razvoj dogodkov v naslednjih letih Ton Wegner Slovengradcu obilno povrnil vse, kar je njemu dobrega prineslo tisto prvo razstavljanje v naši galeriji. V razmišljanju, kako s pomočjo umetnosti prispevati za boljši svet, se je pridružil Pečku in njegovim slovengraškim sodelavcem. V Koroški galeriji je sodeloval na vseh mednarodnih razstavah, k sodelovanju pa je pritegnil tudi svoje umetniške prijatelje in študente na Rotterdamski akademiji. Z njimi je izvedel več projektov, vezanih na Slovengradec. Najbolj je ostala v spominu akcija Umetniško delo vsako gospodinstvo, ko so natisnili 4000 grafik z različnimi motivi, njih pripeljali v Slovengradec in jih razdelili slovengraškim družinam. Ob mednarodni razstavi Mir 75 je Wegner Slovengradec tudi fizično pripeljal svoje študente, da so tu izvedli še 2 projekta. Prvi je bil vezan na idejo, da bi v dvorcu gradišče uredili umetniški center. Za ta namen so študenti ustvarili vrsto umetniških del, namenjenih prodaji, izkupiček od načrtovane prodaje pa bi bil namenjen prenovi dvorca gradišče. O tem je leta 2011 v intervjuju za časopis Dnevnik pripovedoval tudi nizozemski umetnik Dirk Hey, ki je prišel z Wegnerjem v Slovengradec, tu spoznal bodočo ženo in se kasneje preselil v Slovenijo. Dogovori o umetniškem centru so potekali kar nekaj let, vendar se ta ideja takrat žal ni mogla uresničiti. Iz korespondence med Pečkom in Wegnerjem lahko razberemo, da se je poleg finančnih razlogov zatikalo tudi pri pravnih vprašanjih, povezanih z lastništvom. V določenem trenutku je bila živa tudi ideja, da bi ta umetniški center naredili v dvorcu Rotenturn, vendar je ta ideja kmalu zamrla. Tako se lahko danes le v domišljiji poigramo z mislijo, da bi v historičnem okolju dvorca Rotenturn namesto uradniških pisarn v svojih ateljejih ustvarjali umetniki in drugi kreativci. Če se vrnemo v leto 1975, je po pričevanjih spremljevalcev takratnega dogajanja prihod dolgolasih študentov in študentk iz Nizozemske, med katerimi sta bila tudi študenta iz Surinama, Slovengrad vzbudil kar precej zanimanja. Študenti so namreč ustvarjali tako v galeriji, kot tudi na terenu, v okolici mesta, nekateri med njimi pa so tudi portretirali okoliške prebivalce. V okviru svojega bivanja v Slovengradcu so izvedli tudi tretji projekt in sicer so pripravili tematsko razstavo s prikazom kolonialnega izkoriščanja, kar je bilo v veliki meri povezano s tem, da je Surinam, takrat nizozemska kolonija v Južni Ameriki, prav tistega leta postal neodvisen. Ton Wegner je umrl 17. februarja pred 12 leti, Karel Pečko pa 6 let za njim. Njena dela pa so ostala in skupaj z deli nizozemskih študentov še danes predstavljajo pomemben del galerijske zbirke, nahajajo pa se tudi v mnogih domovih v Slovengradcu in okolici. Predstavljajo spomin na čas, ko je bila še živa misel, da lahko umetnost spreminja svet. V tej oddaji sem bila z vami kustosinja Katarina Hergold-Germ.